prehajam na, na četrto točko. To je letno poročilo organa skupne občinske uprave, imenuje občinski inšpektorat in redarstvo za leto 2021. Gre za seznanitev, pa bi kar prosil, gospoda Beleta je odsoten, bi prosil gospod Zalo Arnolj za kratko poročilo. Ja, pozdravljeni v imenu skupne občinske uprave. V letu 2021 se je delo skupne občinske uprave nadaljevale skladno s prilagojenimi razmerami že iz leta 2020, torej s COVID situacijo. V zvezi z delovanjem sredstvi in ostalimi okoliščinami ni prihajalo do večjih sprememb, delujemo v istih prostorih z enakimi sredstvi in delamo ob treh oddelkih. Ob tem bi se navezala samo na prejšnjo točko, tudi mi imamo velike težave s kadri. Trenutno imamo objavljena dva razpisa, v prejšnjem letu nas je zapustil en občinski redar, zdaj trenutno odhaja še drug občinski redar. Tudi pri nas je pa težava predvsem plača, pa vezanost na državno sistemizacijo glede plač, tako da rešujemo to problematiko. No. Trenutno nam ostaja pet redarjev, pa upamo, da najdemo kakšen nov kadar. V nadaljevanju bom samo na kratko predstavila delovanje posameznih oddelkov, najprej kar se tiče inšpekcijskega dela. Delovali smo na področju upravnih in prekrškovnih zadev. Na področju inšpekcijskih oziroma upravnih postopkov smo v letu 2021 prejeli 321 prijav in uvedenih je bilo 173 inšpekcijskih postopkov, največ se jih je nanašalo na občinske ceste. Z območja občine Vrhnika je bilo prejetih 41% vseh prijav, uvedenih je bilo pa na območju občine Vrhnika 33% vseh inšpekcijskih postopkov. Zaključenih je bilo v letu 2021 skupno 131 postopkov od 173 pričetih, to predstavlja 76% vseh začetih postopkov. Na območju občine Vrhnika, torej 133 prijav, največ 28% z področja poseganja v varovalni pas ceste, 19% se jih je nanašalo na ostale kršitve, 18% na nedovoljeno gradnjo, nekaj pa tudi, kar se tiče kurjenja v naravnem okolju, odlaganje odpadkov in podobno. Kar se tiče primerjave z letom 2020, je bilo prejetih nekoliko več prijav, se pravi 321, v letu 2020 305. Ravno tako je bilo pa v letu 2021 uvedenih nekaj več inšpekcijskih postopkov, to je 173, v letu prej 167. Na področju prekrškovnih postopkov je bilo v letu 2021 uvedenih 18 prekrškovnih postopkov. Tukaj gre predvsem za postopke z področja nedovoljenega odlaganja komunalnih odpadkov, kjer preidemo neposredno na prekrškovni postopek in niti ne uvedemo inšpekcijskega postopka. Na področju občine Vrhnika je to 7 prekrškovnih postopkov, od tega jih je 75 bilo že tudi v istem letu zaključenih. Na področju medobčinskega redarstva je bilo v lanskem letu prav tako kontrola največ namenjena COVID situaciji, prilagojeni COVID situaciji. Dela se pa tudi normalno na radarju, na mirujočem prometu, na javnem redu in miru. Precej je bilo tudi mešanih patrulj s policijo. V letu 2021 je bilo izrečenih 6369 ukrepov, od tega 270 opozoril, se pravi 4% opozoril in 96% plačilnih nalogov. 75% vseh je bilo z področja hitrosti, prekoračitev hitrosti in 25% z področja mirujočega prometa. Kar se tiče razporeditve med občinami, je bilo 51, se pravi več kot polovica vseh ukrepov izrečenih na območju občine Vrhnika.
občina Vrhnika torej 26 postopki na upravnem redarskem področju predstavlja 22% med 116 postopki. V primerjavi z letom 2020 je bilo nekoliko manj redarskih postopkov za razliko inšpekcijskih. V letu 2021 je bilo strani občinskih redarjev izvedenih skupno 6369 ukrepov, leto prej pa 6778 ukrepov. Pa še par besed o pravni službi. Na področju pravne službe smo vodili drugostopenske prekrškovne zadeve. Vse zadeve, ki so se tikale epidemije COVID-19, zaposlitev, kadrovskih zadev, sprejetih je bilo več pravilnikov, dostopov, navodil in drugih aktov. Z vidika drugostopenskih prekrškovnih zadev je bilo prejetih 5 ugovorov in 99 zahtev za sodno varstvo. 45 jih je bilo z območja občine Vrhnika, kar predstavlja 46% vseh zadev drugostopenskih. Na področju financiranja je v letu 2021 so občine ustanoviteljice za financiranje delovanja skupne občinske uprave plačale skupaj 516.786,82 evrov. Zahtevek za sofinanciranje je bil posredovan službi za lokalno samoupravo za leto 2022 v skupnem znesku 311.610,24 evrov. Izplačan je bil v deležu 40%, povišan za 20%. Za občino Vrhnika so bile plače, drugi izdatki zaposlenih, prispevki delodajalcev oziroma konto 401.96.365,07 evrov. Tok na kratko, kar se tiče poročila. Bo pa skupna občinska uprava tudi v prihodne delo zaposlenih usmerjala k obdelavi predvsem bistvenih kršitev, katere predstavljajo večjo nevarnost za javni interes. Delovali pa bomo tudi v nadalje predvsem na ozaveščanju občanov in preventivnem delovanju. Moje strani. Hvala lepa. Pa prejem bi šli na vprašanje in razpravo, bi prosil predsednika odbora za gospodarstvo, finance in proračun, gospod Andreja Podbregarja, da poda kratko poročilo. Hvala. Odbor za gospodarstvo, finance in proračun se seznanil in obravnaval letno poročilo organa skupne občinske uprave med občinski inšpektorat in redarstvo za leto 2021 in predlagal občinskemu svetu občine Vrhnika, da sprejme naslednji sklep. Občinski svet občine Vrhnika se seznani in sprejme letno poročilo organa skupne občinske uprave med občinski inšpektorat in redarstvo za leto 2021. Hvala lepo. Zdaj pa odprl skupen sklop prijav, oziroma šli posebej najprej prijav za vprašanja. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Prijave ni bilo, zato odpiram prijavo na razpravo. Prosim za prijavo. Zaključujem prijavo. Gospod Domen Blagojević, prosim. Zdaj pa dela. Rad bi pohvalil to poročilo, glede na to, da je prejšnja leta kolega Sladič zmeraj ugotavljal, da so ta poročila nekako bila malo bolj ohlapna in je fajn, da upam, da bo tudi naprej tako. Bi pa zdaj tole priliko sam za redarstvo, za inšpektorat v bistvu porabu, pa bi dal sam en tak predlog vam, ker se prebivalci zelo pritožujejo nad tem, da ekološki otoki niso urejeni, da se nepravilno razvršča, da so smeti ob otokih. In v prejšnjih letih je nekako bila parkrat praksa, da je komunalno podjetje v sodelovanju, da so pregledali te smeti in najdeli se prav kršitelje, ker nekako, če se bojo te kršitelji najdeli, se bojo sankcionirali, bo prihajali pač do nekega boljšega stanja, tako da sem dobro namerno. Jaz mislim, da bi bilo zelo dobro, da bi se
malo več podarka dali tudi na tem. Tukaj sam to podgovorim, da s komunalnim podjetjem se zdaj dogovarjamo za tako akcijo. Izvajamo pa stalen nadzor na teh ekoloških otokih. Tudi večino postopkov, ki imamo na tem področju, so ravno z tega področja. Tako da jaz računam, da zdaj v, ne vem, če v maju, sigurno pa v juniju bo taka akcija spet izvedena. Hvala lepa. Hvala lepa. Se je to bolj pobuda pri zadnji točki, tako da bomo evidentirali, pa jih bomo potem umestili v tista točka, pa tudi ustrezno obvestili komunalno podjetje. Ker ni bilo več prijave, dajem na glasovanje sklep. Občinski svet občine Vrhnika se seznani in sprejme letno poročilo organa skupne občinske uprave, medobčinski inšpektorat in redarstvo za leto 2021. Prosim za glasovanje. Zaključujem. 21 zadnjič proti.